Tokratna prostovoljska zgodba govori o spodbujanju družbene odgovornosti podjetij, o moči povezovanja in medsektorskega zavezništva pri vračanju družbi. Preko 60 prostovoljcev iz zavoda MEPI in podjetja GlaxoSmithKline je v dveh dneh pod vodstvom profesionalnih slikopleskarjev poskrbelo za barvito prenovo prostorov pediatrične klinike, točneje dveh oddelkov. Pri akciji je bodi si z materialov, bodi si s storitvami sodelovalo 12 organizacij. Poanta te akcije je prav v osveščanju. Sama to živim že kar nekaj let, zato ker je Mahatma Gandhi rekel, bodimo sprememba, ki si jo želimo v svetu. In to, kar lahko na enem mikronivoju pokažemo in ta svoj vpliv razširimo na ostale, to je tisto, kar posameznik lahko naredi. In jaz mislim, da smo danes prostovoljci tukaj to pokazali. Zagotovo se MEPI lahko pozicionira kot povezovalec. Smo lahko pravzaprav komplementarni za celoten mladinski sektor, za vse članske organizacije. S samim našim konceptom programa pa že sami po sebi povezujemo tako gospodarstvo, izobraževanje, kot tudi lokalne skupnosti. Zato smo pravzaprav v takšnih akcijah idealen partner. In hvala tudi vam, da ste nas povabili pri tej akciji zraven, da skupaj pokažemo javnosti, da imamo srce in pa tudi družbeno odgovornost, da se ravnamo tako kot podjetja, tudi kot posamezniki in v tej smeri bomo tudi nadaljevali. In vsak udeleženec je pokazal ogromen interes in jih je treba vse od prvega do zadnjega pohvaliti. Take akcije, da dejansko nekaj narediš, da se nekaj vidi za nekoga. Tale res letošnja je pa perfektna. Jaz mislim, da v GSK-ju je glih to, kar ta Orange Day in te stvari je res super. To te malo ti da misliti, no? Nisi neutrujen, ja, verjetno zdaj še ne, jutri zjutraj bomo malo bolj, ne? Ampak je res lepo, tak dober občutek je, no? Da lahko nekaj naredimo. Ta dogodek je eden izmed zelo pomembnih, z veliko sporočilnostjo, z veliko moralno vrednostjo. Danes in tukaj se srečuje najprej dobrota, mladost, znanje, sposobnost in zelo dobra organizacija. Ta akcija ni pomembna samo za Slovenijo, to je najmočnejša trenutno akcija v mednarodnem merilu in jaz mislim, da je eno tako akcijo ne samo za ponoviti, ampak za ponavljati in za nagrajevati. Zdaj mi kot podjetje v bistvu že vrsto let sodelujemo na različnih humanitarnih pa prostovoljnih v bistvu dogodkih. V določenih dogodkih doniramo svoje izdelke, pri določenih dogodkih pa v bistvu tudi lastni zaposleni v bistvu naredimo akcijo. In da šteje tudi današnji dogodek, nas je pripravljal iz različnih sektorjev v bistvu skup, da naredimo eno dobro delo. Mi kot podjetje zmeri podpiramo v bistvu sploh tam, kjer so otroci ali pa mladostniki v bistvu prisotni, da v bistvu z nekim lepim delom pričaramo na smehne na lice teh otrok, kjer s pomočjo strokovnjakov v bistvu vsi lahko osvojijo neko znanje, kako aplicirati barvo na stene, da to v bistvu, čeprav si večina ljudi predstavlja, da je to zelo enostavno, v bistvu ni. Je pa priložnost za vse upletene, v bistvu, ko pridejo pomagati, da se ob mojstrih naučijo. No, evo, in tako, dneva je skoraj konc, fizično smo zmatrani, drugač pa mislim, da se pa počutimo na notranje, nekaj dodano vrednost smo zase definitivno imeli, zato ker smo se naučili določenih veščin, ki jih do zdaj nismo poznali. Naredili smo definitivno nekaj dobrega. Upamo, da bomo na tem oddelku čim manj prisotni, takrat, ko bo oddelek v operativi. Upamo pa, da unika bojo lahko to, kar smo mi danes naredili, uživali malo bolj v polno, kot so uživali do zdaj.